ko smo pregledovali na svetu dosežke službe vlade Republike Slovenije za lokalno samoupravo, regionalno politiko, ti dosežki so objavljeni na njihovi spletni strani, smo mirne duše iz lahkoto lahko ugotovili, da so to praktično nedosežki te službe vlade. Ugotavljamo, da to ministrstvo za lokalno samoupravo ima zelo podcenjeno vlogo v sami vladi Republike Slovenije v tem mandatu, da se ne ukvarja z nobenimi bistvenimi težavami in problemi lokalnih skupnosti in da se zdi, da je to ministrstvo nekako odveč. Občine in tudi drugi nosilci lokalne samouprave imajo namreč ogromno težav z okoljskimi projekti, z okoljsko zakonodajo, z okoljskimi taksami, z petim neobjavljenim razpisom evropskih strukturnih skladov, vendar ministrstvo, ki ne bi skrbelo za občine in tudi za lokalno samoupravo, se s tem ne ukvarja. Ostaja ogromno neizkoriščenih virov za investicije, kot so javno-zasebna partnerstva, tudi sistemski viri financiranja občin se ne popravljajo in se z njimi to ministrstvo načrtno ne ukvarja. Lahko rečem, da v prejšnjem mandatu je bilo drugače, da je minister Žagar imel velik posluh za občine, se je redno dobival z župani in obravnaval to problematiko z neko zainteresiranostjo, da se seveda najdejo rešitve. Lahko sklepam, pa mislim, da se dosti ne motim, da sta tako ministrica kot minister za to področje nekompetentna, da nimata ustreznih izkušenj. Dr. Žagar je bil vendar le župan treh mandatov, to lahko razberemo tudi iz majhnih detajlov, kot so tudi iz velikih nerešitev in nedosežkov, kajti na zadnjem sestanku med predstavniki, predsedniki obeh interesnih organizacij, torej Skupnosti občin Slovenije in Zveze občin Slovenije, je minister predlagal, da se bi z predsedniki dobilo enkrat na 6 mesecev, kar seveda kaže na njegov odnos, ki je nesprejemljiv, kajti z župani oziroma predstavniki županov se je treba seveda dobivati bolj pogosto, če želimo reševati resnične težave, ki v lokalnem okolju nastajajo. Z tega vidika lahko rečem seveda, da se kaže, da je celotna vlada tudi z odnosom do tega ministra in pa odnosom ministra do občin bistveno bolj centralistično usmerjena kot prejšnja vlada. Podarek se daje, kot ste videli, bomo tudi kasneje videli, glavnemu mestu, ki ima najmanj težav, glede na to, da je ne bilo razvita lokalna skupnost v Republiki Sloveniji in je njen BDP 125% poprečja Evropske unije, medtem ko smo lokalne skupnosti in so, ki so seveda pod 75% razvitosti, oziroma vsi pa smo pod 90% razvitosti poprečja Evropske unije. Tako da želimo pač na tej tiskovni konferenci na to upozoriti, da smo na stranki ugotavljamo lahko zelo nezadovoljni. Pri svojem poročilu o dosežkih službe vlade so na področju evropske kohezijske politike podali 10 točk, kjer so navedli svoje dosežke. Ko smo na strokovnem svetu šli skozi teh 10 točk, ki so nam ne bi tudi vam jih javno predstavili, smo videli, da so ti dosežki resnično nedosežki. 2 izmed teh 2 sta napisana z glagolom želimo oziroma želimo omogočiti. Ne vem, zakaj bi vlada v enem letu lahko le želela nekaj, kaj ti vlada mora storiti, prevzela je namreč odgovornost za izvršno oblast. Naslednje to sta želimo združiti finančne sinergije in želimo omogočiti črpanje sredstev iz različnih virov. Z prve roke lahko rečem, da temu ni res, kaj ti ministrstva v tem trenutku zavirajo javno-zasebna partnerstva, ne pa da jih spodbujajo. Ravno zaradi tega, ker SVR na določenih ministrstvih, torej na okoljskem, kulturnem, športnem, ne skrbi za to vlogo, ki jo je v prejšnjem mandatu imelo. Aktivno smo pristopili k urejanju področja, pristopili smo, dve drugi navedbi izmed 10 sta, da so pristopili, potem ko so si želeli, pri dveh pristopili in smo že na 40% njihovih nalog. Potem so pripravili predloge za poenostavitev črpanja evropskih sredstev. Postopki, vam garantiram, se niso poenostavili, oziroma se je ta evropska birokracija zelo, zelo zalezla, so tudi v slovensko birokracijo. Edina stvar, ki sem se trudil, da bi jo lahko pohvalil z področja te kohezijske politike, je, da so skrajšali plačilne roke občinam, da občine oziroma prejemniki evropskih sredstva dobimo prej in pa da so spremenili status davka na dodano vrednost, ki je ponovno tudi upravičen strošek evropskim projektom in so da občine smo deležne sofinanciranja tega davka, česar so da prej ni bilo. Vendar na področju evropske kohezijske politike je bistveno več težav, kot izhaja iz teh 10 točk,
pa naj nego, pa če lahko samo omenim, no, so to svoje čistilne naprave in pa regijski centri za ravnanje z odpadki, ki so v veliki zamudi, tudi glede na obljube, ki jih je Republika Slovenija dala pri pridruževanju Evropski uniji, bodo ti načrti zelo težko izpolnjeni. Drugo področje, ki ga je to ministrstvo navedlo med svoje dosežke, je področje lokalne samouprave, kjer so navedli 9 točk. Med temi 9 točkami sta 2 povezani, oziroma 3 z uvedbo druge ravni, torej javne uprave, pokrajin. Pri teh točkah vidimo, da so uspeli zgolj ustanoviti svet za decentralizacijo in pa pripraviti neka izhodišča, konkretne rešitve pa še ni in zato je tudi danes Slovenska demokratska stranka vložila svoj predlog uvedbe pokrajin v Sloveniji. Ostale njihove navedbe so priprava novele o zakonu o glavnem mestu, torej tudi če ne sprejeto in pa na srečo sprejet zakon o financiranju razvojne podpore po Murski regiji, ki pa seveda, kot je že gospod Tanko omenil, rešuje na popolnoma nesistemski ad hoc, navad na nos rešitev določene pokrajine, ki nedvomno pomoči je potrebna, vendar ocenjujemo, da bi se tega morali lotiti bistveno bolj sistemsko, enakopravno, kajti seveda gre za porabo davkoplačevalskega denarja in v tem smislu seveda smo vsi državljani, ne glede na svojo razvitost, enakovredni. Posebej kritični smo lahko seveda novele zakona o glavnem mestu, ki je pripravljen, v enem letu so to uspeli. To ministrstvo se ukvarja z težavami 210 občin, lotili pa so se do priprave novele le problemov ene občine, nedvomno seveda Ljubljana, specifična občina, mislim, ki obiskujemo seveda in ima specifične probleme, vendar konceptualno mislim, da je treba tu zastaviti zadevo na ta način, da se Ljubljana ne uravnava zgolj kot ena izmed občin, ampak kot prestolnica in je zato treba tu spodbujati seveda projekte državnega pomena, nikakor pa ne more Ljubljana dobiti posebnih sredstev za projekte oziroma investicije občinskega pomena. Dobar primer izgradnje, na primer, opere, ko se prenavlja v Ljubljani opera, seveda je to tudi dosežek Ljubljane, poleg tega, da je dosežek države in tudi lokalne skupnosti, seveda smo vseh državnih investicij vesele, kot da so naše, kaj te zgodijo seveda se v našem okolju. Torej, moje mnenje je, da naj država spodbuja državne investicije, državni pomen v Ljubljani, nikakor pa ne občinskega, kot ga delno glede na ta, se nam meni znan, spremembo zakona uvajajo. Tako da tudi iz področja lokalne samouprave, to je drugo področje, ki ga navajajo med svoje dosežke, lahko zelo enostavno ugotovimo, da so to praktično nedosežki, da ne zajemajo nobenih bistvenih nalog oziroma bistvenih problemov lokalne samouprave, na katere občine nenehno pozarjamo, pa lahko gremo od predšolske vzgoje pa do varstva okolja in z tega vidika lahko rečemo, da ne moremo biti zadovoljni z delom ministrstva v tem obdobju, ko smo to delo pač imeli možnost pregledati. Torej v tem enem letu vlade. Tako da upamo, da bo naslednjič lahko opazili več pozitivnih rezultatov, veda glede tudi na, kot sem rekel, vlogo tega ministrstva znotraj vlade, glede na to, kdo vodi ministrstvo, tu sam ne morem biti optimist in upamo se vsi skupno najboljše, kajti jaz sam osebno kot župan, pa tudi kot predsednik sveta, sem tisti, ki sem najbolj zainteresiran za lokalno samopravo za regionalizacijo in lahko rečem, da Slovenska demokratska stranka ima tu zelo velik posluh in je tudi z vložitvijo današnje zakonodaje pokazala, kaj je njena rešitev, kaj je naša rešitev za ta problem Slovenije in upam, da se bomo na nek način premaknili k neki rešitvi. Hvala.